Ja, lepo zdrav vsem, hvala za udeležbo. Verjetno včeraj niste spremljali vse državnega zbora v celoti, tako da smo se odločili, da danes vseeno nekaj spregovorimo o tej včerajšnji zadevi. Nas je zelo presenetilo odločitev predsednika državnega zbora, ki ga spoštujemo, da tudi takrat, ko dobro dela pohvalno. Včeraj si je pa privoščil spodrsljaj in kršitev poslovnika. Na lastno pest je umaknil iz odločanja 2 točki dnevnega reda, takrat ko je bilo odločanje o programskem svetu in nadzornem svetu RTV-ja. To po poslovniku ni možno, tega se je verjetno tudi zavedel, zato je prišlo tudi do izmenjave teh stališč. Nažalost je to svojo odločitev tudi do konca izpeljal, zato smo mi to sejo pri zadnji točki tudi obstruirali. Mi smo se danes tudi usedli, pogovorili, tudi s predsednikom državnega zbora in zakonodajno pravno službo in našli neko rešitev. Še vedno pa obstaja dejstvo, da je bil kršen poslovnik. To je za nas vseeno nek signal, da je potrebno na to jasno upozoriti in tudi preprečiti, da bi se podobne zadeve v prihodnje še dogajale. Kolega, ki ima. Lepo zdrav, spoštovane novinarke, spoštovane novinarji tudi v imenu poslanske skupine Nove Slovenije. Mi razumemo, da kot predsednik državnega zbora ima vsem strani kula izjemne pritiske. To velja gotovo še posebej za poslansko skupino Levica. In verjamem, da je izjemno težko voditi sejo državnega zbora v takšnih pritiskih, predvsem z leve strani. Ampak, kakorkoli že, tukaj smo resni ljudje, ki se znamo tudi dogovoriti. Morda je vplivalo tudi današnja luč miru iz Betlehema. Tako da smo našli rešitev skupaj s predsednikom državnega zbora. Koalicija bo predlagala sklic izredne seje državnega zbora in moramo ti 2 točki dnevnega reda, ki je včeraj predsednik državnega zbora samovoljno umaknil, moramo enostavno spraviti do konca. Točki morata doživeti svoj zaključek na seji državnega zbora, zaključek pa pomeni, morata doživeti glasovanje. Hvala lepa za vašo pozornost. Lepo zdrav še z moje strani. Izbirati tudi v imenu poslanske skupine SMC oziroma konkretno izpostavili, da se je včeraj zgodil en precedenčni primer v državnem zboru. Namreč ne pomnimo, da bi se kadarkoli zgodilo to, da v neki točki, ki je bila uvrščena na sam dnevni red, potem do glasovanja ni prišlo. Imamo neke vzvode, ki naš poslovnik sicer ponuja, ampak tega enostavno ne omogočajo, zato smo želeli danes tudi izpostaviti to situacijo. Dejstvo je, tukaj smo, ocenjujem, zelo korektni, kadar v spričo te komplicirane politične situacije in tesne večine razumemo tudi pritiske, kot je kolega Horvat že omenil, tudi na predsednika državnega zbora, ki skrbi za potek postopka, zakonodajnih in drugih. Ampak v tem primeru je predsednik ravnal drugače od tistega, kakor se pričakuje. Kadar ravna državotvorno pohvalimo, v tem primeru je bilo drugače, zato smo želeli tudi to izpostaviti. Ravno tako pa bi želeli izpostaviti tudi to, da smo v dialogu, v nekem pogovoru za mizo dejansko se usedli in potem tudi poiskali tudi rešitev iz te situacije, v kateri smo se znašli. Predvsem pa je naše sporočilo v tem, da sploh se zelo veliko pogovarjamo o tem, kako peljati posamezne postopke. Nenazadnje smo se tudi vi novinarji veliko ukvarjali s tem, ali na kak način lahko delujemo tudi po 22 uri, pa gre za neke neformalne dogovore, v tem primeru je šlo za sam poslovnik. Skratka, zelo pomembno je, da smo tukaj absolutno na strani poslovnika in lahko izrazim tudi svoje zadovoljstvo, da smo poiskali rešitev in da bomo to
ta zaplet, ki je nastal tudi v okviru ene izrednih sej, ki bodo sledile tudi uredili. Hvala lepa. Lahko vprašanje? Barbara je že nekaj, pa ste Zorčič tudi potrdil, da bo zdaj to točko na izredno sejo uvrstil, ker tukaj pa ima manevrski prostor, da tega ne stori, če ocenite še ne zavedati. Mi smo ocenili, da se zaveda svoje kršitve, ki je včeraj storil in zato bo verjetno v nadaljevanju poskrbel za to, da do teh kršitev ne bo več prišlo, glede na to, da je zahteva po izredni seji ustavna materija sitega manevra in izdeljavanja poslovnika ne bo privoščil več in tudi njegovo zagotovilo je, da če to damo na izredno sejo, bo to pač vrstil, drugače tudi po poslovniških določilih ne more. Mi bi se zdaj s to rešitvijo zadovoljni, to je sedaj končala zgodba. Glejte, druge rešitve ni, posvetovali smo se tudi z zakonodajno pravno službo državnega zbora, ki takega primera pač v tem parlamentu še ni bilo zgodovini, zato tudi neke prakse ni, vendar po zagotovili ZPS-a mora biti točka zaključena, točka pa je zaključena samo v primeru, da do glasovanja ne more. Eden izmed poslancev, tudi če je po funkciji najvišji, odločati sam v svojem imenu, v primeru, da je ta točka zaključena na matičnem delovnem telesu, umeščena po poslovniku, po vseh protokolih na sejo državnega zbora, v skladu z dnevnim redom, v skladu z vsemi pravili in v takih primerih mora točka dobiti tudi epilog, epilog pa je glasovanje v državnem zboru, ne pa v bistvu samovolja strani enega, tudi če je v tem primeru, kot sem rekel, predsednik državnega zbora. Tako da tle ni nobenih drugih poslovniških možnosti, kot da se v tem glasuje. Naredni ali izredni sej, da pa seveda je odvisno od tega, kako se dogovorimo, in dogovorili smo se, kot je kolega Horvat povedal, da se to umesti na izredni sej. Kaj pa mogoče še glede samo vsebine, ZPS je tukaj izraza pomisleka, to je pravzaprav predlaganskega mnenja. To ni res, preberte si mnenje ZPS-a, ne pa tisto, kar mi dogovori. ZPS je pozorila na to, da mora biti v sklepu mandatno-volilne komisije nekatere opredelitve, ki so se pojavile po neki zadnji odločbi pravnega oziroma vrhovnega sodišča, da je potrebno v odločbi napisati tudi kriterije in tega mandatno-volilna komisija v tem primeru še ni upoštevala, bo pa to pri naslednjih odločbah verjetno vključeno. Tako da ZPS ni ničesar govorila o nezakonitosti, samo to, da glede na to, da ni opredeljenih teh kriterijev, ne pride do te presoje zakonitosti tega sklepa, ne pa o nezakonitosti teh imenovanj, niti ne o nezakonitosti tega zakona v projektu. Tako da to tolmačenje ne drži. Je pa govorila o proporcionalnosti, zastopanosti po proporcionalnosti. To pa ta sklep vsebuje, gre za 3 predstavnike koalicije, 2 predstavnika opozicije in v tem primeru gre za uravnoteženo zastopanost. Po velikosti pa po vašem mnenju. To pa nikjer ne piše v nobenem zakonu, na njih pravilih, niti pravna praksa oziroma praksa dosedanje mandatno-volilne komisije in dosedanjih imenovanj tega ni upoštevana in tega ni v nikakršnem, bi rekel, pravnem aktu ali pa da bi kjerkoli to obveljalo. Včeraj smo na forumu o prihodnosti Slovenije poslušali izredno obtožujoče besede Roberta Goloba, ki je razlagal o diktaturi obstoječe vlade, na strahu, dobesedno vas je označil za fašiste s to besedo, ker je treba celo vladno policijo do vseh mi prosil za nek odziv komentar teh besed. Morate priča, diktaturi smo bili včeraj, ko si je nekdo uzurpiral vso oblast in zavrnil glasovanje, kar je pravica vseh poslancev v državnem zboru. Kar se pa tiče izjave gospoda Goloba, jaz pričakujem, da se bo opravičil vsem državljanom in tistim, ki jih jaz tam označil za fašista. Jaz osebno se ne prepoznam na tem njegovem, tako da je več povedalo o njegovem načinu komuniciranja. Poskušamo razumeti, da so te izjave gospoda Roberta Goloba bile v nekem afektu. Vse veste, pol milijona plače in tako naprej. Drugače pa
Krščanski demokrati smo na politični sceni že več kot 30 let. Krščanski demokrati smo vodili osamosvojitveno vlado. Zdaj, da nekdo kar tako učita, da smo fašisti, je težko sprejemljivo. Upam pa, in si prizadevam to razumeti kot izjavo v afektu. Vsej zgodb je odrasel človek. Moram reči, da sem spričal te izjave celo nekoliko v zadregi, kot Primorc, kot Istran. Izhajam iz družine, ki je imela zelo trpke izkušnje v 20. stoletju, začenši s fašizmom, potem z nacizmom, potem še tudi s komunizmom in na te totalitarizme gledam z precejšnjo mero distance in kadar slišim nekaj takega, se moram reči, je izredno neprijetno. Tako da jaz bom to izjavo in verjamem tudi kolegice in kolegi v konkretno oziroma v SMC razumeli predvsem kot neko izjavo, ki gre v smeri tega, da kadar očitno poskušaš stopiti kot nek novinec ali pa nek politični novinec ali pa pogradnik znotraj političnega prizorišča, nimaš še neke prave vsebine, mogoče ta vsebina bo tudi prišla, pa v tem trenutku je to edino tisto, kar pritegne pozornost javnosti. Obžalujem pa, da se moramo na tak način pogovarjati v 21. stoletju. Zagotovo ni nikomu jasno, enostavno, torej tudi spričo pandemije kot take, se je naša družba v marsičem tudi spremenila, marsičemu se moramo prilagoditi, ampak toliko bolje na nas, da predvsem gradimo skupnost in s takimi izjavami mislim, da gremo ravno nasprotno smer. Hvala. Jaz bi se pa dotaknila še današnje interpelacije ministra Vizjaka, ki seveda v tem času poteka, pa morda gospod Horvat. Slišali smo v predstavitvi stališča poslanske skupine, da ministra Vizjaka Nova Slovenija ne podpira. Kako boste glasovali danes pred glasovanjem? Prav ste ugotovili, seja še traja in to je najbolj vprašanje za sobotne, zgodnje, jutranje ure. Verjamem, da bomo takrat sposobni tako vedno glasovati po vesti. Kako boste pa vi glasovali? Jaz pa po moje glasno vesti. Bo poslanska skupina enotna? To pa jaz ste žal, nisem prerok, nisem futurist, zelo težko to napovem. Počakamo do jutri, zjutraj, pa bomo videli. Res, zelo rad bi vam povedal, pa karkoli bi vam povedal, bi morda bilo skregano z resnico. Samo še to morda, danes se je pojavil še en dokument, glede dogajanja, kar se tiče okoli Term Čartež in prodaje delnic, pa me zanima, kako to komentirate, je to kak nov element v tej zgodbi, oziroma kar se tiče podpore ministru Vizjaku, morda za vas gospod Krivec, pa za vas gospod Terč. Če mi pokažete dokument, da bom lahko komentiral, drugače pa ne morem. Zdaj sem bil na sklevanjih glede nadaljevanja seje in teh postopkovnih zadev, da moram nažalost povedati, da tega dokumenta res nisem videl. Da je težko komentirati. Je objavljeno kakšno naj bi zato, to je, da ni minister Vizjak. Ne, že vi govorite, naj bi pa šel, pa naj bi tako, da je v takih dokumentih težko komentirati. Ne, nisem videl. Vi? Lahko samo ponovim, kar je bilo zdaj povedano. Sedeli smo na sestankih praktično do nedavnega, tako da tudi sam z obstojem tega dokumenta, še manj pa z njegovo vsebino nisem seznanjen, tako da težko tem trenutku karkoli reči. Ampak poslanska skupina SMC pa bo glasovala torej proti interpelaciji. Torej, mi smo že napovedali, da te interpelacije ne bomo podprli. Pojasnili smo tudi nedavno novinarjem približno podobni zasedbi, tudi zakaj ne, ker predvsem ocenjujemo delo ministra v tej vladi in tisto, kar je bilo narejeno, tudi glede na okoliščine, ki niso enostavne, ocenjujemo kot nekaj, kar ni vredno, da bi to interpelacijo podprli.